Jaz mislim, da smo v teh dneh naredim vse, da se maksimalno pripravimo sportnika. Tako da, jaz mislim, da smo preučili dobro, kje so njihove slabosti in to bomo probali jutri izkoristiti. Sigurno, da bo pozitivno to, da pride navijač v čim večjem številu nas vodric podbujati. Tako da jaz mislim, da bo vsak od nas dal še tisto nekaj več. Tako da se pravim, zelo veselimo že.